Zadovoljni, kot smo bili 14 dni nazaj, kako se je po vaši oceni gospa Bulčeva odrezala, kakšen vtis je pustila ne samo ona, ampak Slovenija kot država? Vsi skupaj smo se vdahnili. Bilo že kar malce nelagodja v bruselsko-štrasburskih prostorih. Cela vrsta vprašanj od kolegov, kaj pričakujemo. Sam sem bil eden tistih, ki sem gospo Bulčevo poznal že prej, zato sem tudi kolege na nek način pomiril, da je gospa z širokim znanjem, da je tudi iznajdljiva, kar je včeraj dokazala, in vesel sem bil tudi skupnih odločitev, tudi v poslanski skupini EPP, da enostavno dajmo gospe pošteno priložnost, naj jo izkoristi in naj nas preseneti, in mislim, da včeraj to storili. Torej ste že pred zaslišanjem, ne glede na to, da niste iz iste poslanske skupine, lobirali njej v dobro, prepričevali ostale kolege, da ji vendarle pričakujete, da ji dajo priložnost, kljub temu, da je imela le 4 dni časa in da je novinka. To ni bilo priložnosti za neko lobiranje, ampak za dati neko oceno, kaj pričakujemo od kandidata, ki stopi pred vsaj 200 poslancev, 50 polnopravnih članov, še toliko nadomestnih članov, in se mora sam izkazati. Tu se je pokazalo v teh obeh dveh primerih, da je potreben primeren pristop, se pravi, da se poglobi v temo, da se posluša tiste, ki na tem vedo več in na teh področjih že dlje časa delajo, in da se pokaže tudi neka osebnostna kompetenca, da se pokaže ta evropska usmerjenost, širok pogled na svet, in to mislim, da včeraj gospa Bulčeva izkoristila. Nič ji ne bi pomagalo, če bi ji lobirali, niti če ji bi nagajali, ampak včeraj je bilo zelo veliko odvisno od nje, konec koncev je bila pred 500 milijonov Evropejcev in sodba je bila zelo široka, ne samo strani članov odbora. Ste član največje stranke, dan po ste se že uspeli kaj pogovoriti, kakšni so vtisi znotraj, ne samo vaši osebni, ampak znotraj celotne stranke, je zadovoljila vaše pričakovanje? Včeraj je bila poslanska skupina tudi pred samim zaslišanjem in kar nekaj kolegov je izražalo skepso in zaskrbljenost, kaj bo na hearingu, in tudi pogovori so že bili, kaj bo, če se zgodi kaj drugače. Vendar moram reči, da sem po samem zaslišanju delil mnenje z mnogimi kolegi, tudi v klopi sem sedel s kolegom, ki je imel kar precej pomislekov pred samim zaslišanjem, in meni je dalo zelo jasno sporočilo že v pogovorih, pa tudi s tem, ko je 50 minut pred koncem na nek način pomirjen zapustil vrh. Torej lahko rečemo, da je sinoči ta hoja po štrasburski žerjavici uspela? Zagotovo, ali pa še drugače, dobro blago se samo hvali. Super, odlično, hvala.